Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tudi tokrat sem prejela prijazno elektronsko sporočilo Valove mamice. Val zelo rad prisluhne pravljicam in njegova pravljična želja je res nekaj posebnega. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo Valovi pravljici z naslovom Hej, velededi, ki je nastala izpod peresa Paula McCartneyja, nekdanjega člana glasbene skupine The Beatles. Lucija, Tomaž, Ema in Bobby so konec tedna prišli k dedku. Bil je eden tistih dni, ko gre vse narobe. Nebo je bilo sivo, pršelo je in vsi so bili tako zdolgočaseni in nataknjeni, da se jih nisi smel dotakniti. Mulčki, nasmeh, je rekel velededi in iz hlačnega žepa potegnil šop razglednic. Oglejte! Ema je izbrala razglednico s fotografijo peščene plaže in safirno modrega morja. Želim si, da bi šli tja, velededi, je dejala. Poskusimo, je pokimal velededi. Segel je v žep suknjiča in izvlekel star zarjavel kompas. Potrgnil ga je, ga primaknil k razglednici in igla se je začela vrteti okrog in okrog. Igla se je zavrtela, pustolovščina začela. Kot v čarovniji se je zabliskalo, čira čara čiribi, vse se v hipu spremeni. Otroci so se znašli na zlati obali, po prstih so izgečkali nežni valovčki. Voda je bila prijetno hladna. Na plaži z razglednico smo, se je zasmejal Bobby in se s pljuskom pognal v morje. Čarobni kompas pa še ni miroval. Jata leteči hrib je skočila iz vode. Hej, velededi, so vzklikale. Šola ribjega skakanja. Pridite, mulčki, je dejal velededi. Zajahajte jih. Šola? Je šepnil Tomaž. Upam, da ne bo treba seštevati. Na hrbtih lesketajočih se letečih rib so dolgo drseli prek bleščečih modrih valov in si končno vdahnili na toplem pesku. Zidali so gradove iz mivke, ležali v senci kokosove palme in lizali sladoled. Popolnoma so pozabili na deževni dan. Takrat pa... Au! Je zakričal Bobby. O ne! Nenadoma je iz morja prilezla cela vojska rakovic in zakorakala proti veledediju in otrokom. Hej, velededi, je vzkliknila Ema. Bi šli kam, kjer je manj grizenja? Ja, mislim, da imaš prav, se je odzval velededi. Čarobni kompas je naglo približal drugi razglednici. Na njej je bila slika kavboja. Igla se je zavrtela, pustolovščina začela. Zabliskalo se je in zaiskrilo in spet čira čara čiribi, vse se v hipu spremeni. Velededi in otroci so se znašli v puščavskem kanjonu z zelenimi trnastimi kaktusi. Proti njim je na čudoviti lipicanki galopiral kavboj z rjavim klobukom. Ejoj, kako lepa lipicanka, je občudujoče vzkliknil velededi. Zakaj ji praviš lipica? Se je začudila Ema. Lipicanka je vrsta kobile in ne drevo, je pojasnila Lucija. Velededi je zažvižgal in že je prigalopiralo 5 novih kobil. Otrokom je pomagal v sedla
in skupaj s kavbojem so se pognali po kanjonu. Hi! Je zakričal Bobby. Hitreje! Je vzklikala Lucija, ki je veter mršil lase. A zakaj se je v daljavi začel dvigovati obrak prahu? O ne, velika čreda bizonov je topotala proti njim. V kanjonu je odmevalo glasno mukanje govedi. Tomažu ni uspelo razjahati. Njegova kobila se je uspela na zadnje noge in ga stresla na tla. Ne boj se, Tomaž, je zavpil velededi in zgrabil svitek vrvi na kavbojevem sedlu. Zavihtel je laso, ujel Tomaža v zanko in ga dvignil k sebi na kobilo. Udir, mulčki, je ukazal velededi, na vso moč. V zadnjem hipu so se izognili divji čredi. Hej, velededi, je zasopel Tomaž. Bi šli kam, kjer je manj divjanja? Ja, prav imaš, je pokimal velededi. Tu mi je prevroče. S kompasom se je približal tretji razglednici. Igla se je zavrtela, pustolovščina začela. Še preden so otroci videli, kaj je na sliki, se je zabliskalo in zacvrčalo. Kot bi trenil, čira čara čiribi, vse se v hipu spremeni. Velededi in otroci so se znašli na vrhu visokega hriba, obsijanega s popoldanskim soncem. Ema, Bobby, Lucija in Tomaž se niso naveličali smejati in valjati po travi med dišečimi rožami. Velededi je v roke vzel staro kitaro in začel brenkati pesmico. Mu, hej, velededi, so pozdravile prijazne krave in zvonci pritrkavale pesmici. Velededi je iz žepa vzel majhen raztegljiv daljnogled in otroci so si z njim ogledovali zasnežene vrhove. Nenadoma so zaslišali bobneč zvok. O ne. Hej, velededi, poglej, je kriknila Lucija, ki je kukala skozi daljnogled. Velika gmota snega je drsela po pobočju planin nad njimi. Plas. Hitro, mulčki, je ukazal velededi. Skočite! Tik preden je plas prihromel do njih, so velededi in otroci zajahali prijazno kravo. Pohiti, krava, pohiti, je vzkliknil velededi. Čarobna moč kompasa jih je dvigovala više in više. Švicarske krave so izjemne letavke, se je zasmejal velededi. Jahati na kravi je sicer zabavno, a dan je bil presneto dolg. Hej, velededi, je zazehala Lucija. Bi šli nekam, kjer je več spanja, se je zahahljal velededi. Presneto dobra zamisel. Tokrat je iz žepa namesto kupa razglednic potegnil fotografijo svoje hiše. Igla se je zavrtela, pustolovščina začela. Približal je kompas in svet okrog njih se je začel vrteti in iskriti. In takrat, čira čara čiribi, so se znašli v veledetkovi dnevni sobi. Kompas pa še ni nehal čarati. Znova se je zabliskalo in otroci so bili pripravljeni na spanje. Z umitimi zobmi in obrazi so do vratu pokriti ležali v posteli. Še nekaj minut in Tomaž, Bobby, Lucija in Ema so zaspali in sanjali o novih pustolovščinah. Igla se bo zavrtela, pustolovščina začela. Lahko noč, velededi. Ja, poglejte našo druščino. Bravo, dedi, za odlično pustolovsko žilico. Zelo fino bi bilo, če bi tudi mi lahko imeli tako čaroben kompas, kaj ne? Val, najlepša hvala za idejo o čudoviti pustolovsko obarvani pravljici.
Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni pustolovsko obarvani pravljici z naslovom Lov na medveda, v kateri boste spoznali družino, ki se je odpravila na izlet z željo poiskati medveda. In ne boste verjeli, na koncu so ga tudi našli, a nad medvedom niso bili najbolj navdušeni. Prijeten pozdravček Valu, ter pa seveda vsem ostalim, ki tako radi prisluhnete pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, bodite raziskovalnega duha in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Super pravljica. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela prijazno sporočilo mamice z željo, da preberem eno izmed najljubših pravljic deklice Nere, ki zelo rada prisluhne pravljicam. Nera želi prisluhniti morsko obarvani pravljici, ki pa bo zagotovo všeč tudi ostalim poslušalcem pravljic. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mavrična ribica. Nekoč je tam daleč v globokem morju živela ribica. Vendar to ni bila navadna ribica. Ne. Bila je najlepša ribica v vsem širnem morju. Njene luske so bile vseh barv in tudi srebrne, ki so žarele kot mavrica, so bile vmes. Druge ribice so jo klicale Mavrična ribica. In dih jim je zastajal ob njeni lepoti. Pridi, Mavrična ribica, igraj se z nami, so jo vabile. Mavrična ribica pa je le zdrsnila mimo, ponosna in tiha v lesku svojih mavričnih barv. Niti ozrla se ni. Nekega dne pa je priplavala k Mavrični ribici mala modra ribica. Mavrična ribica, kako si lepa, jo je občudovala. Tvoje luske se tako lepo bleščijo in toliko jih imaš. Prosim, daj mi eno. Eno mojih bleščečih lusk bi rada. Kdo pa misliš, da si? Je Mavrična ribica ošabno vzkliknila. Poberi se. Malo modro ribico je ta odgovor zelo prizadel in je vsem, ki jih je srečala, povedala, kaj se je zgodilo. Od takrat so se vse ribe izogibale Mavrične ribice in se obrnile stran, kadar je priplavala mimo. Mavrična ribica je postajala najbolj osamljena riba v celem morju. Zdaj, ko jih ni nihče več občudoval, so vse te imenitne luske izgubile ves pomen. Žalostna je nekega dne potožila morski zvezdi. Tako lepa sem. Zakaj vendar me nihče ne mara? Ne znam ti odgovoriti, je rekla morska zvezda. Toda tam daleč, pod koralnim grebenom, živi v temni votlini hobotnica modrijanka. Morda ti bo ona lahko pomagala. Mavrična ribica se je odpravila na pot. Našla je votlino, toda kar tesno je bilo pri srcu, kako temna in skrivnostna je bila. Naenkrat je zagledala dvoje očes, ki sta strmeli vanjo, in iz teme se je počasi izluščila hobotnica modrijanka. Čakala sem te, Mavrična ribica, je z globokim glasom rekla hobotnica modrijanka. Valovi so mi povedali tvojo zgodbo. Poslušaj moj nasvet in našla boš svojo srečo. Vsaki ribi daj po eno svojih lesketajočih se lusk.
Tako ne boš več najlepša ribica v morju, postala pa boš srečna. Mavrična ribica ni mogla verjeti svojim ušesom. To jaz? Jaz vendar ne morem, je zastokala. A hobotnica modrijanka je že izginila v temnem oblaku črnila. Svoje lepe luske naj dam? Nikoli. Kako ne bom vendar srečna brez njih? Je vsa obupana razmišljala. Tedaj pa je mavrična ribica začutila rahel dotik plavuti. Bila je mala modra ribica. Mavrična ribica, ne bodi huda name, jo je prosila. Vse, kar si želim, je le ena sama tvoja majhna, majcena, lesketajoča se luskinica. Mavrična ribica je oklevala. Le ena luskinica? No, eno samo bom pa morda le lahko pogrešala, si je mislila. Mavrična ribica si je na moč previdno izpulila najmanjšo od vseh lusk in jo dala mali modri ribici. Hvala ti, hvala ti, je presrečna zabrbotala mala modra ribica in si bleščečo luskinico vtaknila med svoje modre. Kako si dobra, mavrična ribica, je še dodala in radostno odplavala. Mavrično ribico je obšel nenavaden občutek. Še dolgo je gledala za malo modro ribico, ki je brzela sem in tja po morju svojo novo bleščečo luskinico. Mala modra ribica je kot puščica švignila po morju in kmalu je bila mavrična ribica obdana z množico rib. Vse so hotele vsaj eno njeno lesketajočo se lusko. Mavrična ribica jih je pričela deliti vse vprek. Več kot jih je dala, srečnejša je bila. In ko se je voda okrog nje že vsa lesketala od bleščečih se lusk, je končno začutila, da je tu, med vsemi temi ribami, doma. Mavrični ribici je ostala ena sama bleščeča luska. Vso svojo dragoceno lastnino je razdala in vendar je bila zdaj zelo srečna. Pridi, mavrična ribica, so ji klicale druge ribice. Pridi in igraj se z nami. Že grem, je vesela kot mehurček zaklicala mavrična ribica in se pridružila svojim prijateljicam. Ja. Poglejte jo, tole mavrično ribico. Zelo poučna pravljica, kaj ne? Bravo, mavrična ribica, vse pohvale za tako pogumno odločitev, ki pa je prinesla nove prijatelje ter posebno srečo. In to je tisto, kar je najpomembnejše. Nera, najlepša hvala za idejo v čudoviti domišljijski pravljici. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še prijetni pravljici nastali izpod peresa pisatelja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Prijeten pozdravček Neri, ter pa seveda vsem tistim, ki tako radi prisluhnete pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet poslušamo. Bravo. Viš, kako malo je potrebno, da je človek srečen.
Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes vas vabim, da prisluhnete pravljici iz mojih otroških dni in pravljice se bodo prav zagotovo spominjali tudi vaši starši. Spoznali bomo fanta po imenu Tom, ki ga žene radovednost, želje po pustolovščinah in srce polno sanj. Tokrat ga bomo spoznali v vlogi mornarja novinca, a žal njegova dogodivščina ne bo ravno kot iz njegovih sanj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zgodbi z naslovom Tom Sawyer, mornar. Tistega jutra Tomu res ni bilo lahko, saj mu je morala teta Polly podpisati spričevalo. Vedel je, kaj ga čaka, ko bo teta zagledala ocene. Tom, tokrat si šel pa predaleč. Dobil boš, kar zaslužiš, je zavpila in zamahovala z metlo. Tom jo je odsvrl, saj je bilo jasno, da se s teto Polly po vseh teh cvekih, ki so se nagrmadili v njegovem spričevalu, res ni mogoče šaliti. Prav razveselil se je, ko je zagledal na bregu Mississippija prijatelja Huckleberryja, ki je v miru lovil ribe. Huck je Tomov prijatelj in zaveznik. Skupaj sta rasla. Tom mu je razložil, kakšne težave ima šolo in kako zelo se je teta Polly razjezila. Huck ga je razumel in ga sočutno gledal. Že od nekdaj se mi zdi, je rekel, da sem se pri ribarjenju naučil veliko več kot... Huck ni utegnil končati stavka. Napel je ušesa. V lahnem drncu se je približeval konj. Tom se je urno skril med ločje. Dobro je poznal jezdeca, ki se je ustavil ob Hucku in rekel: Zdravo, Huck. Ali si mogoče videl Toma Sawyerja? Njegova teta je zelo zaskrbljena. Boji se, da ne bi zbežal. Žal mi je, šerif, da vam ne morem pomagati, tudi nikogar nisem videl, je odgovoril Huck. Če boš kaj izvedel o njem, mi takoj sporoči, je dejal šerif in nadaljeval pot. Tom, ki ni hotel nikdar več videti tete Polly, se je odločil, pa se bo vkrcal na eno izmed tistih velikih ladij, ki so plule po reki. In tako se je znašel na palubi velike ladje. Šlo je kar po sreči. Nihče ga ni opazil, ko se je vtihotapil. Globoko si je oddahnil, saj ni imel v žepu niti prebite pare. In tudi Hucka ni bilo, da bi mu posodil denar za pot. Zeblo ga ni, nebo pa je bilo posuto z zvezdami. Udobno se je namestil na bali bombaža. Mornarja blizu njega sta igrala nežno melodijo na kitaro in orglice, njuni tovariši pa so peli. Kmalu se je ritem glasbe spremenil in vsi so začeli prepevati stare mornarske pesmi. Pravkar se je zdanilo. Tom je postal tako lačen, da si je moral poiskati kaj za podzob. Čudovit vonj ga je privedel prav v kuhinjo. Nikjer nikogar. Kakšna priložnost, je pomislil in se previdno oziral naokrog. Počasi se je približeval velikemu loncu, ki je stal na štedilniku. Toda jed v njem je bila prevroča, da bi jo lahko pokusil. Nenadoma je nekdo zakričal. Tom se je obrnil in zagledal kuharja, ki je pravkar stopil v kuhinjo. Slepega potnika so takoj odpeljali k kapitanu. Ta je bil videti zelo strog. Tomu ni preostalo drugega, kot da pove vse po pravici in razloži, zakaj se je naskrivaj vkrcal na ladjo. Iščem delo, kapitan. Sirota sem. Usmilite se me. Kapitan, ki kljub strogemu videzu ni bil slab človek, je Toma vprašal. Bi bil rad mornar?
Tom ni mogel verjeti svojim ušesom. Od veselja je zardel in zavpil: To je moja največja želja. Kapitan je poklical starega Kripsa. Na ladji imamo novinca, mu je razložil. Najprej poiščite uniformo za ladijskega vajenca, potem ga nahranite. Tom je ponižno stopil za Kripsom, toda kmalu je bil hudo razočaran. Uniforma, ki jo je dobil, to so bile v resnici hlače in strgana srajca, mu je bila prevelika. Ubogi Tom ni imel niti minute prostega časa, to, kar se je učil, pa ni bilo mornarsko delo, ampak opravila čisto navadnega služabnika. Posadka mu ni dala miru. Vsi so ga priganjali, zmerjali in ga neprenehoma pošiljali sem ter tja. Dogajalo se je celo, da so mu ukazali opraviti po 36 del hkrati. Nalagali so mu najbolj nehvaležna in tudi tista najtežja. Lupiti je moral polna vedra krompirja, vsak dan ribati veliki most, z voskom namazati in zloščiti nešteto parov čevljev. Bolele so ga roke, bolel ga je hrbet. Ob vsem tem pa je moral poslušati opozorila. Ej, potepuh, pohiti, ne spi. Hitreje delaj, zgani se. Še pri kosilu ni imel miru. Najprej je moral postreči vse, šele potem je lahko jedel. Komaj je utegnil pojesti svojo skodelico hladne juhe, že ga je čakalo novo delo. Pomiti je bilo treba kup posode. Naš mali mornar ni niti opazil, kako hitro mineva čas, v kuhinji pa je pri težkem delu prebil veliko več časa kot katerikoli drugi član posadke. Ta žalostna resničnost še zdaleč ni bila podobna njegovim sanjam. V teh se je videl kot kapitan bele, bleščeče se ladje, ki se kot čaroben dvorec pozibava na vodi. Adijo bela uniforma z zlatimi našivki, adijo lepa kapa. Vse to so bile samo sanje. Napornega dela ni bilo ne konca, ne kraja. Tom ni več zdržal. Nalagali so mu toliko opravil, da jih niti ni več zmogel postoriti isti dan. Ko se je zvečerilo, je bil tako utrujen, da je zaspal takoj, ko je vlegel v spalno mrežo, pa čeprav je imel razbolene roke, okrvavljene noge in dlani razjedene od milnice. Žal pa tudi spanec ni bil takšen, kot bi moral biti, saj je fanta tlačila mora. Ves dan je tako naporno delal, da je bilo nekaj ur počitka premalo, da bi se lahko zjutraj zbudil svež in spočit. Iz čudnih sanj, ki so ga mučile po noči, se je zbujal praznojen in solzami v očeh. Njegovo nekdanje življenje se mu je prikazovalo kot izgubljeni raj. Prikazovala se je teta Polly s svojim blagim nasmehom, z lično čepico na urejenih laseh. V eni roki je držala velik pladenj peciva, v drugi pa kozarec ribezove marmelade. Celo njegov brat Sid, ki je bil ponavadi tako nesramen, je bil ves angelski. Bil je dobro nameren. Toma ni skušal zbadati, ni se mu posmehoval in ni več zbijal neprimernih šal. Niti pomisliti pa ni smel na Haka, svojega velikega zaupnega prijatelja, in Becky, lepo in nežno zaročenko, sicer bi mu od žalosti počilo srce. V sanjah sta se mu ponavadi prikazovala skupaj. Tom je bil zares žalosten. Ko bom umrl na tej strahotni ladji, se bosta gotovo poročila, je žalosten premišljeval. Ob tej obupni misli
je Toma kar vrglo po konci. Zvonec je grozeče zazvonil. Časa za pretegovanje ni bilo. Treba je bilo hitro vstati in se lotiti dela. Začenjal se je nov dan. Tomu je bilo vsega dovolj. Stežka se je obdržal po konci in bil neizmerno zaspan. Kaj bi dal, da bi lahko še malo spal, je žalostno pomislil. Toda na lenarjenje in postopanje ni smel niti pomisliti. Delo se je kopičilo, ukazi so se vrstili eden za drugim. Tomu so moči pojenjale. Treba je bilo očistiti kabine, oprati perilo. Nagrmadila se je posoda. Mornarji so se mu nenehoma posmehovali, Tomu pa ni šlo ničesar več od rok. Proti koncu dneva je Tom sedel ves prepoten na palubi in stežka zvečil košček kruha. Družbo mu je delala mala ladijska mačka. Ni se mogel več premagovati. Oblile so ga solze. Tako zelo je bil utrujen, pa še kup neumite posode ga je čakal. Komaj se je privlekel do kuhinje, tam se je Timi, ladijski kuhar, vrtel okrog štedilnika. To je bil edini človek na ladji, ki je Toma razumel, odkrival pa mu je tudi skrivnosti receptov za jedi, ki jih je pripravljal. Tom je še napol spal, zato je komaj slišal, kaj mu je Timi naročal. Daj mi sol, je rekel. Tom je ubogal in segel z roko na polico, kjer so bile shranjene najrazličnejše začimbe. Toda joj! Zgrabil je napačen lonček in Timi, ki je mislil, da mu ponuja sol, je krepko osolil jed v loncu. Kmalu je vsa posadka s kapitanom vred trdo zaspala. In kaj se je zgodilo? Buden je ostal samo Tom, ki edini ni večerjal. Zavedal pa se je, kako resen je položaj. Spraševal se je, kaj naj stori, kajti nad veliko reko se je zgrnila gosta megla. Bil je ves iz sebe. Kaj pa zdaj? Kako naj zbudi kapitana? Kako sporoči drugim ladjam, kakšna nesreča je doletela posadko? Nenadoma je skozi megleno pršavico, ki je ovijala reko, odjeknil zvok sirene. Zgodilo se je prav to, česar se je Tom najbolj bal. Časa za razmišljanje ni bilo več. Povzpel se je na most in zagledal parnik, ki je plul proti njihovi ladji. Krmar, ki bi moral upravljati krmilo, je ležal poleg svoje skodele z juho. Ko je opazil Toma, je komaj slišno zamrmral. Reši nas, fant, hitro prevzemi krmilo. Tom se je z vso močjo obesil za krmilo in ladja je obokala. Usmerila se je tako, da se je umaknila ladji, ki je prihajala. Rešeni smo, je zavpil Tom. Močan udarec ga je vrgel na palubo. Ladja je nasedla na peščeni prod. Tom se je hotel dvigniti. Zdelo se mu je, da bo na deskah varnejše. Toda ostal je tam, kjer je padel in zaspal. Tom ni vedel, koliko ur je spal, toda njegovo spanje je bilo bolj podobno omedlevici. Še zmeraj je ležal zraven krmila. Sijalo je sonce in megla se je že povsem dvignila. Pred njim je stal kapitan, zelo bled je bil, in mu slabotnim, toda strogim glasom rekel. Mornar Sawyer, malo je zmanjkalo, pa bi bil zastrupil vso posadko. Zaslužil si strogo kazen. Ubogi Tom je prebledel kot zid. Le kaj se mu bo zdaj zgodilo? Nič hudega ni naredil. Samo napačen lonček je vzel. A kako naj to dokaže kapitanu?
Kapitan pa je nadaljeval: toda prevzel si krmilo in tako rešil mojo ladjo in ljudi hude nesreče. Zato te bomo takoj izkrcali na breg. Preobleci se, Timi bo poskrbel zate. Kuhar Timi je pospremil Toma na breg in mu razvezal roke. Žalosten je bil, ker deček odhaja, posebno pa zaradi takšnega slovesa. Potihoma mu je rekel: srečno, Tom. Varuj se Indijancev in krokodilov, predvsem pa hitro se vrni v šolo. Precej napeta zgodba in prav neverjetna pustolovščina. Še dobro, da se je vse skupaj srečno končalo. In kako pogumno in navihano se je Tom podal na svojo pot, da bi uresničil svoje sanje. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še 2 zanimivima zgodbama z naslovoma Hej, velededi in Velededijeva zelena podmornica. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in naj vas pravljični svet popelje v deželo sanj. Pošiljam vam pravljičen pozdravček v družbi navihanega Toma Sawyerja. Čau, čau. Pa so bile sanje. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. S današnjo pravljico se bomo ponovno potopili v globine morja in spoznali morskega psa Willija. Namreč želel si je družbe s svojimi prijatelji. Mislite, da mu je uspelo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Willijevo veliko presenečenje. Morski pes Willy je imel zelo ostre zobe. Druge morske živali so se ga bale, zato so se skrivale pred njim. Ni pravično, je pomislil žalostno. Nihče se noče igrati z mano. Nekega dne pa je Willy dobil zamisel. O njej je razmišljal ves dan. Ko je bil pripravljen, je zapustil staro potopljeno ladjo, v kateri je živel, in se skril za veliko skalo. Kmalu je mimo priplavala hobotnica, ki je s svojimi dolgimi lovkami delala pljusk, pljusk. Willy pa je planil izza skale. Imam te, je rekel in hobotnico spravil v veliko torbo. Na pomoč, je zastokala hobotnica. Willy pa je odplaval stran. Willy se je skril med gosto morsko travo. Kmalu se je pred njim pojavil jastok, katerega ostre klešče so tleskale klik, klak. Willy je planil naprej. Imam te, je rekel in potisnil jastoka v svojo torbo. O ne, je zastokal jastok. Willy je znova odplaval stran. Willy je smuknil v temno votlino in počakal. Kmalu je mimo priplavala želva, katere plavuti so delale flip, flap. Willy je planil naprej. Imam te, je rekel in želvo pospravil v torbo. Kaj pa se dogaja? Je zajcljala želva. Odlično mi gre, je pomislil Willy. Potem se je skril za velik kup peska. Mimo je priplesala meduza, katere lovke so delale sviš, svuš. Willy je planil naprej. Imam te, je rekel in meduzo spravil v torbo. Izpusti me, je kriknila meduza. Willy pa še ni končal. Skril se je v veliko luknjo.
Kmalu se je mimo priplazila morska zvezda. Njeni kraki so delali cmok, cmok. Vili je še enkrat planil naprej in morska zvezda se je v hipu znašla v njegovi torbi. Mislim, da jih bo dovolj, je rekel Vili, ki je v naročju držal polno torbo. Kako sem lačen, je zavzdihnil pri sebi in se odpravil domov. Morski pes nas bo pojedel, je kriknila Meduza. A kaj lahko storijo? Nedolgo zatem je Vili zaplaval v svoj dom. Čudovito, je rekel, ko je izpraznil torbo. Živali pa so se prestrašene stisnile v kot. Konec je z nami, je zastokal Jastok. Nenadoma pa se je Vili zasukal naokoli in rekel: Presenečenje! Sam sem jo naredil in hotel sem jo deliti z vami. Kar dobro si nas prestrašil, je rekla hobotnica. Ko boš naslednjič hotel, da pridemo k tebi na torto, nam le povej. Ja, tale Vili je pa res poln presenečenj. In ja, se moram kar strinjati z morskimi živalmi, da bi Vili lahko svoje prijatelje povabil k sebi na kakšen drugačen način, kaj ne? Ampak menim, da je tudi Vili začutil prestrašenost in stisko živali in sedaj povabi prijatelje k sebi na bolj prijazen način. Otroci, v mojem knjižnem kotičku lahko prisluhnite še 2 terapevtskima pravljicama o školjki in meduzi. Le poiščite ju. En morski pozdravček prav vsem. Čau, čau. Ti Vili, ti. Biš moral biti bolj prijazen, veš, do živali, ker drugače si precej strašen. Ja. Pozdravljeni, dragi otroci. Prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Tokrat se bomo potopili v morske globočine in prisluhnili kar 2 terapevtskima pravljicama, v katerih bomo spoznali školjko, ki se je naučila deliti stvari, ter ubogo meduzo, ki se je odločila, da bo prenehala kakati. Predlagam, da se hitro udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mala školjka zaupa. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela mala školjka. Rada se je hvalila svojo zbirko kamnov, ki jih je zbirala v svoji notranjosti. Če si plaval v njeni bližini, se je odprla in ponosno kazala svojo zbirko. Če pa si se hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se je zaprla. Svojega zaklada ni hotela deliti z drugimi. Bala se je, da bi ga vzeli ali ga uničili. Zato jih je takrat grdo pogledala, zavpila naj gredo stran in se zaprla tako silovito, da jih je voda kar odnesla. Vse dni je občudovala in zlagala dragocene kamenčke, a svojega veselja ni imela s kom deliti. Ni imela prijateljev. Pa se jih niti ni potrebovala, saj mislila je tako. Nekega dne pa je daleč od svojega doma opazila nekaj sijočega. Prepričana je bila, da bo dobila še en bleščeči se kamen za svojo zbirko. Dolgo jo je morje neslo, na koncu pa je le prispela na cilj. Res je bil najčudovitejši kamen, kar jih je kdaj videla. Močno si ga je želela dotakniti, si ga odblizu pogledati in preveriti, kako je težak. Kamen pa je že bil zaklad velikanske školjke, ki je v sebi imela še veliko več dragocenosti. Mala školjka jo je občudovala in komaj zbrala pogum, da je pristopila. Velikanska školjka pa je bila zelo prijazna. Z nasmeškom je pozdravila novo prijateljico in veselo ugotovila, da imata obe radi posebne kamenčke. S tresočim se glasom je mala školjka prosila,
ali lahko pogleda vso to lepoto. Kaj misliš, kaj se je zgodilo? A ji je dovolila? Seveda ji je. Prav zaradi svoje prijaznosti je velikanska školjka imela tako velik zaklad. Vsi njeni prijatelji so iz vsega sveta prinašali čudovite kamne, s katerimi so se lahko potem skupaj igrali. Ona pa jih je varovala, zlagala, včasih pa komu kakšnega tudi podarila. In tako je naredila tudi zdaj. Mala školjka je dobila najlepši kamen, kar jih je kdaj videla. In veš kaj? Pri tem je nekaj ugotovila. Zelo lepo je bilo videti nasmeh nove prijateljice. Lepo se je bilo z nekom veseliti, se igrati in skupaj občudovati kamenčke. Ni bila več sama in ni se več bala ostati brez kamnov. Zdaj je vedela, da je prijatelj veliko bolj dragocen od najlepšega zaklada v vsem morju. Če srečaš malo školjko in se boš hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se ta ne bo zaprla. Svoj zaklad rada deli. Zaupa in ve, da ji ga ne boš vzel ali uničil. Če tudi bi se to zgodilo, bi bila še vedno nasmejana in prijazna. Zdaj ve, da se nasmeh z nasmehom povrne. Sedaj pa je na vrsti še pravljica z naslovom Meduza noče kakati. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela meduza. Ko je bila še majhna, je kakala v pleničko seveda. Ko je zrasla, se je naučila lulati v školjko, kakati pa si nikakor ni upala. Mamica je prinesla kahlico, a meduza kahlice ni marala. Oči je naredil peščeno stranišče, a meduza stranišča ni marala. Stric ji je pokazal skrivališče med skalami, a meduza skrivališča ni marala. Vsi so ji hoteli pomagati, meduza pa je imela svoj načrt. Odločila se je, da ne bo več kakala. Stranišče, kahlica in skrivališče so se izdeli kar malo strašljivi. Drekec je preveč smrdil, Ritke pa ni hotela imeti umazane. Pa še ponosna je bila lahko, da se lahko sama odloči in kar neha kakati. Prvi dan je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že malo bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še Ritka. Četrti dan ni več mogla jesti. Peti dan pa je bila že zelo slabe volje. Da ne bi razmišljala, se je odšla igrati s prijatelji. Plavali so po vodi sem ter tja, meduza pa ni več mogla. Počepnila je, da ji ne bi ušlo, a bilo je prepozno. Pokakala se je v gatke kar sredi igrišča. Vsi so odplavali stran, tudi ona. Bilo jo je sram in spraševala se je, kaj si bodo mislili prijatelji. Oni pa so ji hoteli pomagati, saj so vedeli za njene težave. In zanjo so pripravljali presenečenje. A meduza se je tokrat še bolj trdno odločila, da ji bo uspelo. Prvi dan ji je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še Ritka. Četrti dan pa ni več mogla jesti. In peti dan je bila že zelo slabe volje. Ni si upala igrati se s prijatelji, ves dan se je dolgočasila. Odločena je bila, da ji bo tokrat uspelo. Prišla je noč in meduza je zaspala. Sanjala je prav posebno stranišče, ki se ji ni zdelo prav nič strašljivo. Sedla je nanj in ugotovila, kako lepo je kakati v školjko. Takrat pa jo je zbudil neprijeten vonj, kajti pokakala se je v posteljo. Sanjala je udobno školjko, zares pa kakala v udobno posteljo. Skočila je, zbudila starše in skupaj so še nekaj časa čistili, namesto spali. Naslednjega dne so jo obiskali prijatelji. Še vedno jo je bilo sram pogledati jih, a prinesli so ji presenečenje. Prav posebno stranišče. Tako lepo in zanimivo je bilo. Školjka je bila ravno prav velika za njeno majhno Ritko. Na polički je imela nekaj zanimivih knjig in igrač, na steni pa dišavo. Ugotovila je, da ima školjka tudi gumbek,
ki ga je lahko pritisnila povsem sama, da je voda odnesla ves drekec. Zdaj se je veselila obiskov stranišča. Ponosna je bila, da se lahko sama odloči, kdaj bo kakala. Kmalu je postala zares pogumna in preizkusila še mamino kahlico, očevo peščeno stranišče in stričevo skrivališče med skalami. Nikjer se ni zgodilo nič hudega in nikjer je ni bilo več strah. Še vedno pa je bilo najbolj všeč darilo njenih prijateljev, prav posebno stranišče. Zdaj je trebušček in Ritka nista nič več bolela, jedla in tekala pa je lahko ves dan. Malce drugačni, a zelo zanimivi pravljici, kaj ne? Meni sta se zdeli zelo simpatični in čisto življenjski. Najpomembneje pa je, da sta se tako školjka kot meduza prepoznali svoje težave, se z njimi soočili na takšen ali drugačen način, ter tako spoznali, da obstajajo prav preproste rešitve za njune težave. In tako so dnevi precej bolj pozitivni ter polni sreče. Otroci, prisluhnite še ostalim zanimivim pravljicam, ki jih lahko poiščete v knjižni zbirki terapevtskih pravljic z naslovom Življenje v morju. Uživajte, lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji morsko obarvani pravljici bomo spoznali deklico, ki se je zaljubila v princa. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici nastali izpod peresa slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Daleč, daleč v morju, kjer je voda kristalno čista, leži skrivno kraljestvo. Tam, mnogo milj pod valovi, se razprostira čudovito sinja pokrajina, polna lesketajočih se ribic in koralnih grebenov, ki cvetijo v smaragdno-zeleni, škrlatni in zlati barvi. Tam živijo podmorski ljudje. Plavajo, se pomenkujejo in igrajo. V najglobljem delu tega kraljestva je stala palača podmorskega kralja. Njene mogočne stene so bile prekrite školjkami, ki so se odpirale in zapirale s plimovanjem. Visoka, obokana okna so bila narejena iz svetlikajočega se jantarja. Ob mirnih dnevih so bila odprta, tako da so lahko ribice švigale v palačo, kot bi na kopnem morda ptički. Okoli palače je bil veličasten vrt, poln nežno valujočih morskih dreves. Žena podmorskega kralja je umrla pred mnogimi leti, imel pa je 6 hčera. Srečen jih je opazoval, kako plavajo po vrtu, skrbijo za rastline in božajo ribice. Vseh 6 princes je bilo čudovito lepih, a najmlajša je bila najlepša. Oči so se ji lesketale modro kot morje. Njeno slogo telo se ni končevalo z nogami, temveč z elegantnim ribjim repom. Najmlajša princesa je bila tiha, zamišljena in dobrosrčna deklica. Medtem ko so njene sestre klepetale s prijatelji, je plavala med morskimi cvetlicami ter sanjarila o dogodivščinah v oddaljenih krajih. Včasih je odšla k svoji ljubi babici, ki je pripovedovala o drugem svetu nad njimi, o krajih tam, kjer se valovi srečajo z obalo. Kako je na kopnem? Je spraševala mala morska deklica. Stara podmorska kraljica je za trenutek pomislila. Človeški svet je nenavaden in osupljiv, je odgovorila. Poln je mest in vasi, obal in pol. Tam zgoraj so celo rože drugačne. Lepo dišijo, tu pa ne.
Medtem ko je babica pripovedovala, si je mala morska deklica skušala predstavljati, kako je hoditi po 2 nogah in čutiti vetrič na obrazu. Nad vse si je želela, da bi lahko plesala kot človeška deklica, da bi videla sončne žarke sijati skozi oblake in slišala ptičje petje. Ko morska deklica dopolni 15 let, je rekla babica, sme odplavati na površje. Potrpi, mala moja, kmalu boš prišla na vrsto. Nekega dne boš sedela na skali in strmela čez valove. Videla boš velike ladje in na nebu galebe v letu. Morda boš ozrla celo kopno, kako se vzpenja ob morju. Mala morska deklica je ob tej vznemirljivi misli zamahnila z repom. Okoli nje je zaplesal roj svetlikajočih se mehurčkov. Njena najstarejša sestra bo kmalu dopolnila 15 let in bo smela prvič odplavati na površje. Vsaka princesa je bila leto dni starejša od naslednje. Še 5 let je bilo do takrat, ko bo mala morska deklica lahko človeški svet videla na lastne oči. Ko je prišel rojstni dan najstarejše princese, je ta morala mali morski deklici obljubiti, da ji bo ob vrnitvi povedala vsem, kar bo videla. Plavala in plavala sem proti površju, je najstarejša princesa poročala sestram, ko se je vrnila. Ko sem pomalila glavo skozi valove, je bilo nebo ožarjeno s sončnimi žarki. Na licih sem začutila topel zrak. Bilo je čudovito. Kaj pa kopno? Je vprašala mala morska deklica. Si videla kopno? Najstarejša princesa je pokimala. Opisala je množico luči v pristanišču in zvoke, ki jih je prineslo iz vasi ob morju. Slišala sem glasove ljudi na ulicah, ropot koles koči na tlakovcih in cerkveni zvon. O, kako lepo je zvenel. Tega nikoli ne bom pozabila. Mala morska deklica ni preslišala niti besedice. Opisi človeškega sveta so se izdeli še lepši kot kadarkoli prej. Tisto noč je v svoji sobi v palači sedela ob oknu in gledala skozi indigo modro vodo. Če je zaprla oči, je skoraj lahko slišala odmev tistih cerkvenih zvonov daleč nad sabo. Kako je hrepenela, da bi še sama slišala njihovo pesem. Vsako leto je ena od sester morske deklice prišla na vrsto, da je odplavala na površje. Druga princesa je pripovedovala v zlatem sončnem zahodu in vijoličasto obarvanih oblakih. Tretja princesa si je upala več. Odplavala je v majhen zaliv in videla človeške otroke, kako se igrajo na plaži. Opisala je, kako so se hihitali, vsakič, ko jih je morska pena požgečkala po prstkih na nogah. Četrta princesa je ostala daleč stran od obale. Mali morski deklici je povedala o ogromnih ladjah, ki so se zibajoč se na valovih plule mimo nje, pa o mornarjih na palubi, ki so se oprijemali vrvi in ograj. Peta princesa je imela rojstni dan po zimi. Mala morska deklica je trepetala, ko je sestra opisovala velikanske ledene gore, ki so molele iz vode. Velike so bile kot katedrale in se lesketale kot diamant. Zdaj samo še morska deklica ni videla človeškega sveta. Ko se je njenih 5 sester prijelo za roke in odplavalo na površje, da so sedele na skalah in pele mimo vozečim ladjam, je morala sama ostati doma. Uboga mala morska deklica je plavala po domačem vrtu in se z vsem srcem želela biti z njimi. Ko bi le imela rojstni dan že danes, je rekla zamišljeno. Vem, da mi bo svet tam zgoraj nad vse všeč. In končno je tudi mala morska deklica dočakala svoj 15. rojstni dan. Babica je počesala dolge temne lase, jih spletla, okrasila školjkami pokrovačami
in biseri kremne barve. Zdaj si pripravljena, je prijazno rekla. Zdaj si odrasla. Druge morske princese so se zbrale okrog najmlajše sestre. Mala morska deklica jim je pomahala in odplavala proti površju. Počutila se je lahkotno in živahno kot mehurček, ki se dviga skozi vodo. Nasvidenje, je zaklicala svojim čudovito zvonkim glasom. Kmalu se vidimo. Ko je mala morska deklica pomorila glavo skozi slane valove, je bil večer. Na obzorju je zahajalo sonce. Prvič v življenju je videla nebo, ožarjeno vijoličasto, rožnato in zlato. Oči so se ji iskrile od sreče. O, je presenečeno dahnila. Ladja! Bližala se je lepa galeja. Iz notranjosti se je slišala živahna glasba. Na palubi so prepevali mornarji. Mala morska deklica je odplavala bliže. Ko so se valovi dvignili ob boku ladje, je pokukala skozi eno izmed oken. Notri je zagledala moške in ženske, ki so plesali. Oblečene so bili v slavnostne satenaste plesne obleke, čipkaste naborke in veličastne klobuke s perjem. Med njimi je stopal mlad princ z zlato krono ter se priklanjal damam in gospodom. Ko se je obrnil proti oknu, so mu kot oglje črne oči sijale v soju svetilk. Orkester je zagodel še eno skladbo in vsi so se postavili okrog princa, ploskali ter peli. Najbrž ima rojstni dan, tako kot jaz, se je zasmejala mala morska deklica. Frr, pok, šu. Nenadoma je v nebo švignila žareča krogla. Mala morska deklica se je prestrašena potopila, ko pa je znova zbrala pogum, da pogleda nad valove, ni mogla verjeti svojim očem. Nebo je bilo svetlo kot podnevi. Z njega so se sipali slapovi zlate in škrlatne barve. Princ in njegovi prijatelji so prišli na krov v čudovat ognjemet. Ko bi le lahko slišala, kaj govorijo, je šepnila. Odplavala bom malo bližje. Mala morska deklica se je odrinila z repom, toda valovi so bili zdaj višji. Vsakič, ko je hotela zaplavati proti ladji, so jo sunili stran. Iz globin oceana se je razlegalo grozeče hrumenje. Bližala se je nevihta. Ognjemeta je bilo konec. Ladjo je močno nagibalo in premetavalo. Nad njo so se zbrali nizki temni oblaki in nebo je razparal blisk. Njeno leseno ogrodje je stokalo, ko so se mornarji borili z vetrom in dežjem. Nenadoma je razburkano morje ladjo dvignilo kot igračko, že naslednji trenutek pa je treščila ob črno-modro vodo. Strahovito je počilo in glavni jambor se je razklal na pol. Mala morska deklica je z grozo opazovala, kako potrgana jadra in deli jambora frčijo v morje okoli nje. Galeja je tonila. Kje je princ? Je zavpila zadihana in s pogledom švigala med razbitinami. Rešiti ga moram. Begala je sem in tja med srditimi valovi. Končno ga je zagledala. Oči je imel zaprte. Mala morska deklica je zgrabila princa in pazila, da je imel obraz nad vodo. Bila je dolga in strašna noč. Ko se je nevihta končno pomirila, je mala morska deklica videla, da jo je s princem zaneslo proti zapuščeni obali. Sonce je pravkar vzhajalo. Mladeniča je položila na pesek in oblikovala mahen vzglavnik za njegovo glavo. Sončni žarki so ga začeli počasi prebujati. Prosim, živi, je zašepetala mala morska deklica
in ga nežno poljubila. Nekje se je oglasil cerkveni zvon. Mala morska deklica je skočila nazaj v peneče se valove. Na obalo je pritekla deklica in ko je ob vodi zagledala gospodsko oblečenega fanta, je presenečeno zavpila. Poklicala je na pomoč, takrat pa je princ počasi odprl oči. Kje pa sem? Je vprašal in mežikajoč gledal deklico. Mala morska deklica je iz daljave opazovala, kako se princ smehlja ljudem na obali. Užalostilo jo je, da smehljaj ni namenjen njej. Kako bo izvedel, da je bila ona tista, ki ga je rešila? Od takrat se je mala morska deklica spremenila. Babica jo je opazovala, kako z otožnim pogledom poseda na vrtu. Princesa je mislila samo še na čednega princa z ogleno črnimi očmi. Včasih je odplavala na površje in upala, da ga bo zagledala na obali. Srce jo je bolelo, tako si ga je želela videti. Njenim sestram je bilo težko, da je bila tako nesrečna. Ta princ, je vprašala najstarejša princesa, ali je postaven, temnih oči in svetlečih črnih las? Mala morska deklica zavzeto prekimala. Ali veš, kdo je? Pridi z nami, jo je povabila najstarejša princesa in sestre so se prijele za roke ter se skozi nemirno vodo dvignile na površje. Poglej tja, v tisti palači živi tvoj princ, je povedala najstarejša in pokazala na marmornato palačo. Mala morska deklica je zaplavala na gladko skalo pod balkonom na palači. Sedela je in čakala. Mnogo ur je minilo, preden je kdo prišel. Nenadoma pa je srce male morske deklice poskočilo od sreče. Čez ograjo na balkonu se je sklanjal njen princ. Res je bil tako čeden, kot se je spominjala. Od tistega dne je mala morska deklica palačo obiskala vsak dan. Najbolj je bilo všeč, ko je princ sam stal na balkonu in gledal v morje. Kako si želim, da bi bila človeška deklica, je zavzdihnila. Vse bi dala, da bi lahko stala tam zgoraj, da bi plesala in hodila ob svojem prelepem princu. Dnevi so minevali in bolečina v srcu male morske deklice je bila vse hujša. Podmorski kralj in njegove hčere so se na vse moč trudile, da bi jo nasmejali. Zanjo so priredili plese in bankete, zabave in slavja, pa nič ni pomagalo. Nekega dne mala morska deklica ni več zdržala. Naskrivaj se je odkradla iz kraljeve palače in odhitela proti zloveščim globinam čisto na koncu očetovega kraljestva. Obiskala bom morsko čarovnico, si je rekla. Morda mi ona lahko pomaga. Vsakdo je poznal mogočno in strašno morsko čarovnico, le malo kdo pa jo je tudi videl. Da je prišla do njene hladne in mračne votline, je mala morska deklica morala preplavati divje vrtince, grozljiva brezna in temne podmorske gozdove, polne popadljivih jegulj. Tam je bilo morsko pokopališče. Ko je plavala mimo, je drgetala v strašnem pogledu na ladijske razbitine, izgubljene zaklade in okostja davno umrlih mornarjev. Mala morska deklica je prišla do votline, ki sta jo varovali dve velikanski morski kači. Zvijali sta svoji telesi in strašnima jezikoma sikali proti njej. To je bilo domovanje morske čarovnice. Ko se je iz notranjosti razlegel predirljiv krik, sta se morski kači umaknili od vhoda. Dober dan, je zaklicala mala morska deklica in zaplavala v votlino. Smem naprej? Morska čarovnica je srepo strmela iz mraka. Malo morsko deklico je že pričakovala. Čemu si prišla, že vem,
je rekla in pokazala na skalo ob kotlu, v kateri je živahno brbotalo. Mala morska deklica je sedla. Želiš se znebiti svojega bleščečega repa in hoditi kot človeška deklica? Je nadaljevala morska čarovnica. Je tako? Mala morska deklica je iskreno pokimala. Morska čarovnica je nagnila glavo nazaj in se zakrohotala. Ti trapasto bitje, se je posmihnila. A kdo sem jaz, da bi razočarala princesko? Rada bi pridobila prinčevo ljubezen, kaj ne? Pravzaprav sanjari samo še v tem. Lahko ti pomagam, toda za plačilo. Kaj vam lahko dam? Je zmedeno vprašala mala morska deklica. Morska čarovnica je priprla oči. Hotela je tisto najdragocenejše, kar je princesa premogla. Njen glas. Čarovnica je slišala, kako prečudovito zna peti najmlajša hči podmorskega kralja. Z ničemer manjšim se ne bi zadovoljila. Dala ti bom napoj, ki bo tvoj rep spremenil v človeške noge, ki si jih tako želiš. Toda ko boš stopala po kopnem, jo je opozorila morska čarovnica, te bo vsak korak bolel, kot bi hodila po rezilu. Mala morska deklica je prebledela. Srce je razbijalo, vendar je pokimala. Videti boš tako ljubka kot katerakoli človeška deklica, je nadaljevala čarovnica. Ampak če se princ ne zaljubi vate, bo vse izgubljeno. Če se poroči z drugo, se boš naslednje jutro spremenila v morsko peno in izginila za zmeraj. Morska čarovnica je s polico vzela stekleničko in jo potopila v brbotajoči kotel. Napolnila se je žarečo rjavo rdečo tekočino. Mala morska deklica je s trepetajočo roko segla po napoju in švignila iz čarovničine votline. Princeska se je vrnila domov. Samo ribice so jo prišle pozdraviti, vsi drugi so bili že v posteljah. Z Bogom, dragi oče, je zamrmrala. Z Bogom, babica, z Bogom, drage sestre, nadvse rada vas imam. Nato je zamahnila z bleščečim repom in odplavala proti površju. Ko je dosegla obalo, je odprla stekleničko s čarobnim napojem. Bil je grenek in gnusen, a ga je spila do zadnje kapljice. Bam! Telo je prebodla takšna bolečina, da se je opotekala. Zdelo se je, da se ji telo deli na dva dela. Onesvestila se je in padla v pesek. Ko je znova odprla oči, je ob njej nekdo sedel. Dovoli, da ti pomagam, je zaslišala mehek glas. Mala morska deklica je globoko vdihnila. Princ je položil roko okoli nje in jo dvignil s tal. Ker je bil včasih ribi rep, je imela zdaj dve elegantni človeški nogi. Princ se je vljudno predstavil. Mala morska deklica je obupano skušala odgovoriti, a ni mogla izreči niti besedice. Čarovničina obljuba se je uresničila. Zavedno je izgubila glas. Lahko je le pokimala, oči pa so ji žarele od bolečine. Gospodski mladenič je odvedel v svojo marmornato palačo, zmeden za voljo lepe neznanke. Dvorjanke so zanjo nemudoma poiskale svileno obleko. Zdela se je kot privid, čeprav ni mogla ne govoriti, ne peti. In kmalu so vsi v palači govorili o skrivnostni, nemi prišlekini. Kraljeva palača se je zdela tuja in nenavadna, vendar mala morska deklica ni pogrešala podmorskega doma. Celo hoje po nogah se je privadila. Vsak korak jo je bolel, kot bi se urezala z nožem, a je bilo muke vredno prenašati. Kamorkoli je princ šel, je malo morsko deklico vzel s seboj. Hodila, jahala, potovala
in obvedovala sta po vsem kraljestvu. Vsakič, ko je mala morska deklica pogledala princa, je bil njen pogled poln ljubezni. Toda mladenič v njem ni nikoli spredvidel resničnega pomena. Nekega dne je princ malo morsko deklico poklical v svojo sobano. Novico imam, je rekel in se namrščil. Čas je, da si poiščem nevesto. Odpotovati moram k princesi v tujo deželo. Moji starši vztrajajo, da se poročim z njo, čeprav mi ni do tega. Srce male morske deklice napolnilo upanje. Princa je prijela za roko. S to princeso se ne morem poročiti, je priznal. Imam drugo, skrivno ljubezen. Nekoč me je neka deklica rešila, da nisem utonil. Bila je prijazna in lepa, tako kot ti. Vem, da je ne bom nikoli našel, toda ona je edina oseba, ki jo bom kdajkoli ljubil. Prinčeve besede so prebodle srce male morske deklice. Spomnila se je jutra po brodolomu. Še vedno je lahko čutila, kako jo je stiskalo pri srcu, ko se je skrivala med valovi in gledala princa ležečega na pesku. Mala morska deklica si je želela, da bi mu lahko povedala resnico, da je ona njegova rešiteljica in ne deklica, ki se ji je nasmehnil. Storiti pa ni mogla ničesar. S težkim srcem je princu pomagala pri pripravah na potovanje. Ko je prinčeva galeja prispela v tuje pristanišče, se je tam zbralo celo kraljestvo, da ga pozdravi. Oglasile so se fanfare. Konji so se vzpenjali na zadnje noge, na obali so stali dvorjani. Čisto na koncu pomola je čakala princesa. Pozdravljeni, vaša visokost, se je nasmehnil princ in pokleknil na eno koleno. Mala morska deklica je od osuplosti odprla usta. To princeso je nekoč že videla. To dekle je priteklo na obalo po nevihti tistega usodnega dne. Bila je lepša, kot se jo je spominjala. Imela je bujne svetle lase, ustnice kot popek vrtnice in iskrive modre oči. Princ je objel princeso in jo večkrat zavrtel. Ti si bila, je vzkliknil. Ti si dekle, ki me je rešilo. Brez tebe bi ležal na dnu morja. Sanje so se mi uresničile. Mali morski deklici se je zlomilo srce. Ko je po prstih stopala vstran, je slišala, kako je princ svojo novo ljubezen prosil za roko. Cerkveni zvanovi so oznanjali veselo novico. Poroka je bila veličastna. Princ in princesa sta se poročila na kraljevi galeji. Mala morska deklica je tiho opazovala, kako sta si obkrožena z družino in prijatelji obljubila zvestobo. Nevesta je sijala od sreče. Princu so se črne oči svetile kot mali morski deklici tisto noč, ko je smela prvič na površje oceana. To je moja zadnja noč, je pomislila tedaj. Kmalu se bom razblignila v nič kot pena na morski gladini. Počakaj, še je upanje, je zaklical nek glas. Mala morska deklica je stekla k ograji in pogledala čez krov. Videla je svojih 5 sester, ki so molele glave iz vode. Njihovi čudoviti lasje so bili ostriženi na kratko. Dale smo jih morski čarovnici, je povedala najstarejša. V roki je držala bleščeče bodalo. Za plačilo nam je dala ta nož. Uporabi ga, da ubiješ princa in urok bo premagan. Lahko se boš vrnila domov in znova postala morska deklica. Mali morski deklici so se od hvaležnosti orosile oči. Vzela je nož in stekla proti prinčevi kabini. Toda ko je stala pred njo, ni mogla vstopiti. Pomislila je na njej tako ljubi obraz in spoznala,
da mu nikoli ne bi mogla storiti hudega. Tako je bodalo zagnala čez krov, daleč v ocean. Valovi okrog njega so se obarvali krvavo rdeče, ko je potonilo med sence. Srce male morske deklice je bilo prepolno ljubezni do princa. Ob zori je zaprla oči in ko se je jutranje sonce dotaknilo gladine, je skočila v vodo. Ko je že mislila, da se spreminja v morsko peno, pa je okoli sebe zaslišala tisoče ubranih glasov. Pridi z nami, pridi z nami. Mala morska deklica je nenadoma začutila, da se dviga v nebo. Obdal jo je roj zlatih zračnih duhov, ki se je združil v čudoviti objem. Mi smo zračne hčere, so zapele. Pomagamo drugim. Čisti duhovi, kakršni so naši, ne morejo umreti. Zaradi dobrih del in dobrote bomo nekega dne prejele nesmrtne duše. Tvoje srce je prav tako nesebično in zvesto. K nam sodiš, mala morska deklica. Dvigni se in začuti toploto sončnih žarkov. Malo morsko deklico je prevzel mir. Pod njo sta na palubi stala princ in nevesta in gledala na morje. Z Bogom, ljubezen moja, se je nasmehnila. Bodi srečen. Kako čudovita pravljica, kaj ne? Brava mala morska deklica za pogum in odločenost. In verjamem, da še danes živiš, da si srečna in da opazuješ princa in njegovo princeso. Ja, čudovita pravljica, kaj ne? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim drugim pravljicam slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite srečni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Ja. Neuslišana ljubezen. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Se še spomnite pustolovsko obarvane pravljice z naslovom Hej, vele dedi, v kateri je dedi s svojim mulčkom pripravil čudovito popotovanje po najrazličnejših deželah. No, tokrat se je dedi z mulčki odpravil na novo, zanimivo popotovanje in na njihovi poti se jim je pridružila še vele babi. Zagotovo je pred nami čudovita, domišljijsko obarvana pravljica. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici, nastali izpod peresa znamenitega angleškega glasbenika Paula McCartneyja z naslovom Vele dedijeva zelena podmornica. Bil je vroč poletni dan. Prevroče, je rekel Tomaž. Ostali mulčki, Lucija, Ema in Bobby so se strinjali. Iz vrtne lope je pokukal vele dedi. Če vam je prevroče, pridite k meni. Dobrodošli v vele skrivni lopi izumov, je rekel vele dedi. V lopi jim je bilo hladno, kot bi pili ledeni čaj ali šli v drsalni raj. Vse naokrog je bilo polno nenavadnih naprav za hlajenje. In vse vrste skrivnostnih izumov, seveda. Ko so mulčki stikali po lopi, je Lucija opazila sliko vele babi, pustolovske stare mame. Vele dedijeve oči so se zaiskrile. Pustolovščine ima še raje kot jaz. Kdaj jo bomo spet videli? Je
je vprašal Bobby. Mogoče bi bila prava pustolovščina, če bi jo poiskali, je menila Ema. Veleumi razmišljajo na soroden način, je pritrdil velededi. Imam načrt. Sledite mi. Po skrivnem prehodu jih je popeljal do zaklenjenih vrat. Tole je moj najboljši izum, je dejal velededi in odklenil vrata. Zagledali so lesketajočo se zeleno podmornico. Kakšna lepota, je vzdihnil velededi. Medtem ko so plezali vanjo, je velededi iz hlačnega žepa potegnil čudežni kompas. Brez majhne čarovnije ne moremo odpluti. Veste, to ni navadna podmornica. Naj se čudežna magnetna igla zavrti, naj naša podmornica lopo takoj zapusti. Rom pom pom švist. Zelena podmornica se je stresla in zamajala, šinila v zrak in šinila skozi loputo na strehi. Ko je drvela med oblaki, so mulčki veselo vzklikali. Po nebu plavamo, se je radostila Ema. Že vem, kdo bi nam lahko pomagal najti velebabi, je rekel velededi. Leteli so naprej, prepevali in opazovali svet daleč spodaj. Mulčki, kmalu bomo na cilju, je vzkliknil velededi. Podmornica je pristajala med temnimi deževnimi oblaki. Trdno se držite! Ob sunkih vetra in vrtincih zraka so se spuščali vse niže in niže in niže in pristali na robu vasice. Hej, velededi, je vzkliknil mož na visokem belem žrebcu. Smehljal se je in mu veselo mahal. Pristali smo na pravem kraju, je dejal velededi. Naj vam predstavim prijatelja Ravija. Prispeli ste točno ob začetku slavja, je rekel Ravi. Velededija in mulčke je odpeljal na senčno teraso. Z nje so imeli otroci sijajen razgled na praznovanje. Velededi in Ravi sta jim pripovedovala zgodbe o velebabičinih pustolovščinah. Ravi je brenkal na lutnjo in dejal: Te melodije me je naučila velebabi. Če bi jo radi našli, preprosto sledite zvokom. Poglejte, kako živali ob glasbi pojejo in plešejo. Med poslušanjem se je napevu pridružil nov šum. Tlik tlak, blink blonk. Začelo je deževati. Ojoj, je rekel Bobby. Dohitela nas je nevihta. Skozi monsun ne bomo mogli leteti, je med nalivom dejal Tomaž. Ne bodi v skrbeh, je odvrnil velededi. Ni nam treba leteti. Hitro, mulčki, stecite v podmornico. Zeleno podmornico je voda odnašala s seboj. Krcali so se zadnji hip. Medtem ko so brzeli po reki, jim je Ravi mahal slovo. Velededi, kam nas nosi reka? Je vprašala Lucija. Prepričan sem, da proti oceanu, je odvrnil velededi. Ko so pluli skozi bohotno džunglo, so zaslišali znani napev. Živali ob bregu so prepevale drobce velebabičine pesmi. Peljali so se mimo tigrov in tukanov, ptic in pavijanov, leopardov in lemurjev, bradavičastih svin in volovskih žab. Če bomo sledili glasbi, bomo zagotovo našli velebabi,
je rekel Bobby. Reka se je razlila, pripluli so v njeno ustje in zelena podmornica se je začela potapljati nižje, nižje, vse nižje v svetlikajoči se modri ocean. Globlje in globlje, ko so se spuščali, bolj zanimive ribe so srečevali. Velededi jim je radostno razkazoval delfine, morske pse in kite. Živali so jih vznemirjene opazovale. Nenadoma se je podmornica stresla in zagrnila jih je tema. Znašli so se v objemu lovk vele hobotnice, ki je spuščala v vodo oblake črnila. Bilo je tako temno, da Velededi ni našel čarobnega kompasa. Takrat je še njega malce zaskrbelo. Nekaj sem zaslišal, je živčno rekel Bobby. Zveni kot glasba, je dejal Velededi, in vedno glasnejša postaja. Glasnejša in svetlejša. Ob zvokih je ocean zažarel v 1000 barvah. Bila je Velebabi. Njena ogromna podvodna ladja jim je plula naproti. Ko se je približevala, je začela hobotnica plesati, zato je spustila zeleno podmornico. Velededi in mulčki so bili rešeni. Tudi ostale morske živali so se pridružile hobotničinemu divjemu plesu. Tok čarobne glasbe z Velebabičine ladje je ovil zeleno podmornico. Jo povedal skozi vodo in dvignil nebo. Po zraku so pluli nad morji in kopnim vse do Velededijevega vrta. Eno od oken ladje, harmonike, se je škripajoče odprlo. Hej, Velebabi! Velededi in mulčki so ji mahali, medtem ko je plezala z ladje. Velebabi rešiteljica, je rekla kapitanka, pomežiknila in jih tesno objela. Ojoj, kako ste zrasli, je začudeno dejala Velebabi. Nisem vedela, da sem bila na poti tako dolgo. Po tej utrudljivi pustolovščini si lahko privoščimo čaj in piškote, je menil Velededi. Ko so se udobno namestili v dnevni sobi, jim je Velebabi pripovedovala o svojih podvigih. Potem je prišel čas za spanje. Mulčki so zlezli v postelje, Velebabi pa jim je na harmoniko igrala uspavanke. Kaj, če bi šli na potovanje s tabo, Velebabi? Je predlagal Tomaž in zazehal. Zakaj pa ne? Je zašepetala Velebabi. Zabavno bo. Ampak zdaj morate zaspati. Velebabi in Velededi sta malčke poljubile za lahko noč in prav kmalu so zaspali. Velebabi se je obrnila k Veledediju in se nasmehnila. A tudi on je zaspal. Prijetne sanje, mulčki. Prijetne sanje, Velededi. Ja, prav zares čudovita ter predvsem razburljiva pravljica, ki nas je ponesla v pravljični domišljijski svet. Me prav zanima, kakšno bo nadaljevanje teh dveh čudovitih pravljic. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še prvemu delu pravljice z naslovom Hej, Velededi. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite raziskovalnega duha. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi Velededija, Velebabi in mulčkov. Čau, čau. Bravo. Zelo lepa pravljica.